lokacije, če njihovi člani za to vedo. Ko bodo politiki seveda z iskrenostjo hodili na grobove enih in drugih, če smem tako reči, čeprav ne sme biti enih in drugih, ne, mora biti mrtvi in pa spomin na mrtve za, za vse enak. Ko in ko bomo seveda ta civilizacijski dolg končno uredili. Dokler pa se bo pokazala taka nasprotja v izvršni ali predstavniški oblasti ali pa v zakonodajni oblasti do teh problemov, potem pa je vsakašna beseda o spravi res zlorabljena. Dejanja bodo pokazala, ali Slovenci za to spravo mislimo res, ali pa je to samo ena floskula, za katero se skrivajo neke besede, ki niso poštene. Hvala. Ja, počasi bi nocojšnjo mizijo zaključevali. Vendar, predno ga zaključimo, bi nekako vsem vam udeležencem še postavil zadnje vprašanje. Slišali smo, kaj se je naredilo, slišali smo, kje so vse problemi. So bile recimo optimistične izjave strani vas, potem strani vas, gospod Terenze, na koncu tudi zelo optimistične izjave, da bi skupaj z vodstvom organizacijo interno še lahko kaj naredili, kar je verjetno zelo vprašljivo, razen če bodo potomci borcev zato bolj odprti. Kakorkoli že, tu, kjer smo, situacija je takšna, kakršna je. Vsi vi, ki ste opeti v to, ste tudi nocoj dokazali in pokazali, da vam je do tega vprašanja zelo veliko in zato imate najbrž tudi še načrte naprej. Pa morda gospod Jamnik, da vi niste dolgo že prišel do besede, začnite vi. Kaj so naslednji koraki? Kaj je vaše prizadevanje v prihodnosti? Ja, naše prizadevanje se v policiji ne spreminja že od vsega začetka in temelji izključno na iskanju ljudi, storilcev teh nezastarljivih kaznivih dejanj. Do zdaj so bile izčrpane že vse možnosti v smislu iskanja teh dokazov proti tem ljudem z zbiranjem informacij. Kar nam še ostane pomembnega, takega, kar, za kar tudi osebno sam imam še upanje, da mogoče bi bil lahko korak naprej, vendar je za to časa največ samo še nekaj zelo kratkih let in to je vstop v arhiv bivše službe državne varnosti v Beogradu, za katerega sem pa osebno zelo, lahko rečem, prepričan, da nam v kratkem času še ne bo uspelo. Torej, če nam ne uspe, ljudje umirajo in to pomeni, da smo skoraj pred zaprtim vratom. Torej si še ne. Ne gre se to, da sem jaz mlad, ampak stari so ljudje, ki jih policija išče. In če ne bomo uspeli do teh dokumentov priti, potem bojo nezastarljiva kazniva dejanja postala, bodo še vedno ostala nezastarljiva, vendar bo počasi policija nehala ta kazniva dejanja preiskovati, zaradi tega, ker ne bo več živih osumljencev. Gospod Možina, vi ste že povedal, da imate še nekaj materijala, ampak to ni dovolj, a boste dobro znali na televiziji, da boste lahko to ustavili. To nastane veliko. Nastane veliko. Ne, to so zelo nizko proračunske raziskave. Ambicija bi vendarle bila, ne, da bi morda novinarji slovenski iz različnih medijev še v večji meri pristopali k raziskovanju najprej obstoja grobišč in potem tudi mene vedno znova vrača, mislim, tudi del zgodovinske stroke, na ta način razmišlja k iskanju odgovornih, ne bom rekel krivcev, to je sicer vaša zgodba, ampak odgovornih za te zločine, ker je potem tudi informacija o takratnih dogajanjih popolna. Menim, da je ravno tukaj ključ do spravnih dejanj, končno mora biti storilec, če želi, če se že sam ne oglasi, in če ga v to ne prisili kot drug, vendar ne mora biti na tako drugačen način soočen z početjem, ki ga je naredil, da se potem lahko tudi zgodijo spravne dejanja. Vse skupaj pa je bila ambicija nas, ki z medijskega področja to pokrivamo, da
da bi senzibilizirali slovensko javnost, ki je na nek način vendarle še iz prejšnje dobe poškodovana v smislu vrednotenja nasilno odkritih medij po drugi svetovni vojni. Gospod Degman, načrti vas in komisije. No, ste kaj stalo tudi zdaj nekaj več časa, ampak se, eno je, kar se komisije tiče, od vlade zahteva, da se te standarde ohrani in se jih tudi definira kot vladno politiko, se pravi približno nadaljevanje tega, to bi bila nova deklaracija, kot je pa tista iz 2001, če ne, pač povabiti parlament, da pri tem se deluje priprava knjige o problemu hude jame, nekje na pomlad naslednjega leta raziskava tega arhiva Komisije za popravo kriz, priprava teh tedenskih oddaj na radiju Ognjišče in podobne druge. Gospod Terenc, vi kako vidite svoje prihodnje obdobje? Ja, bo kar še eno lepo, lep čas povezano s temi pribitimi grobišči. Če pač ne moreš, ali pač je interesa, da, ali pa možnosti, da jih opisuješ, popisuješ in raziskuješ z terenskim delom za studiranjem, bo pač v naslednjem letu čas za pisanje knjig, za ta leta nazaj, kako smo in katera grobišča smo popisali, inventirali, pač, da bo to ostalo našim zanamcem, ne pa samo v nekih skritih predaljih službe za vojna grobišča. Torej, to je ena taka stvar kratkoročna, ki recimo, jo lahko delaš v prostem času. Kar se pa tiče službene obveznosti, je pa seveda pripraviti čim več mladih zgodovinarjev, da bi se lotili raziskave teh tem. Sam izpodbujam s tem, da čim več diplomskih nalog ali seminarskih nalog se lotevajo z tega področja. In mislim, da je tukaj, torej lahko rečem, da mladino nasprotju, kar nas hoče pripričati, da mladino to ne zanima, lahko je bo zelo... Mlade zgodovinarje zanima. Mlade zgodovinarje zanima, zato ker je to odkrivanje nekaj novega, ne glede, ali so družinsko povezani z temi žrtvami, grobišči in tako naprej, ampak jih zanima, tako da je interes mladih, da bi to raziskovali kar veliki. Tukaj se splača vložiti energijo, kajti je seveda sam ne moreš vsega, ampak tako z leti in leti nastalo nekaj novih zgodovinarjev, ki bodo seznanjeni s to problematiko in na svojem področju potem nadgradili in raziskovali te stvari, pa mislim, da je to največji uspeh, ki ga lahko narediš kot profesor. Dobro, s tem bi, jaz mislim, da to je še ne zaključili, razen če kdo želi še kaj reči, kar se mu zdi, da bi bilo nujno še povedati, da dopolni sliko nocojšnjega večera, če ne. Tam na levi strani smo postavili sliko nedavno umrlega slikarja Tošarja, ki je v enem od svojih ciklusov zelo močno v zadnjem življenjskem obdobju oprizarjal tudi na nek način tisto, kar je sam v teharskem taborišču doživljal, te grozote, te neke vrste pošasti, ki so tudi na tej sliki dosti jasno vidne. Tako morda tudi malo v omaž temu velikemu slovenskemu slikarju in pa v omaž velikemu slovenskemu pesniku Francetu Balantiču, hkrati pa tudi v spomin vseh mrtvih, za katere, kot smo nocoj slišali, še vedno ne vemo in posebej njihovi svojci ne vedo, kje so, kje počivajo, kje je bil kraj njihovega zadnjega trenutka na tem svetu. Torej, kot zaključek vsemu temu in kot tudi nekaj vrste, lahko rečemo, zaključeno molitev in točnega večera, naj bo Balantičeva pesem z naslovom Zasuta usta. Nekje pokopališče na hribu, brez križev, rož, grobovi sami in prek razpadlega zidu rumena trta, ki išče luč z ugasnimi rokami. Ležim v globini tiho, tiho. V dolini mrzel je večer in pust.
Pri meni noč je in mi svetlo. Joj, lep je molk s trstjo zasutih ust. Hvala lepa vsem, ki ste se odzvali našemu vabilu, vam pravzaprav štirim pomembnim akterjem na tem področju v odkrivanju tragične zgodovine slovenskega naroda. Hvala za vaše delo, hvala za vašo navzočnost in seveda tudi vam, spoštovano občinstvo, ki ste se tako lepim številom odzvali na nocojšnje komunizije. Lahko noč.